Lep pozdrav, spoštovane kolegice, kolegi, predsednik. Sanacija bančnega sistema v Sloveniji je davkoplačevalce stala 5 milijard evrov. To je ogromno davkoplačevalskega denarja. In prav je, da se v zvezi s to sanacijo razjasnijo popolnoma vsi dvomi. Zato je prav, da se o tem pogovarjamo in dobimo odgovore na vprašanja. Ni pa prav, da kar na počez in na pamet obtožujete. Gospodarska kriza, ki je svet zatresla že leta 2007, se je močno dotaknila tudi Slovenije. Dejstvo je, da so bili prvi ukrepi za pomoč bančnemu sektorju sprejeti že leta 2008. Pripravil jih je bivši, na žalost, že pokojni minister Bajuk, sprejela pa Pahorjeva vlada kot enega svojih prvih ukrepov. Se pravi, da smo se v Slovenijo s sanacijo bank ukvarjali 5 let, preden smo naredili piko. 5 let. Še dobro, da se res ni podrl bančni sistem v naši državi. Situacija v državi, ko se je naša vlada lotevala sanacije, je bila zelo drugačna od današnje. 5-odstotni padec gospodarske aktivnosti. 7-odstotne obrestne mere na zadolževanje države. 130 tisoč brezposelnih. Bonitetne ocene države so padale iz ocene v oceno. Vsak dan so nas spraševali, kdaj bomo bankrotirali in zaprosili za pomoč. Ne če, ampak kdaj. Sporočila iz Bruslja so bila, položaj je resen, a obvladljiv, če bodo oblasti ukrepale naglo in odločno. Seveda se danes lahko sprašujemo, ali so bile predpostavke za stresne teste pravilne. Danes, ko tudi zaradi korakov, ki smo jih naredili v bančnem sektorju, beležimo 2,6-odstotno rast. Danes se lahko sprašujemo, če je 2-odstotni padec gospodarske aktivnosti realna predpostavka. Ampak leta 2013 je bila na žalost to naša realnost. In brez hitrega in pravega ukrepanja bi se kaj hitro lahko še danes soočali s padanjem naše gospodarske aktivnosti in beležili več kot 1,6-odstotni padec gospodarske aktivnosti. Prav je, da se spomnimo, zakaj je bila sanacija bančnega sistema pravzaprav potrebna. Zaradi domačih tajkunov in slabih posojil. Zvon 1, Zvon 2, Pivovarna Laško, Istrabenz, SCT, Vegrad, tudi podjetje ravno kar odstopljenega državnega sekretarja. Nekoč uspešna podjetja so zaradi pohlepa po prehitri rasti in želji menedžerjev po odkupu končala svoje uspešne poti, davkoplačevalcem pa pustila ogromne dolgove. Kdaj bodo ti ljudje odgovarjali za svoje večmilijonske, nekateri tudi pol milijardne grehe? Kdaj? In ker smo te grehe posameznikov morali sanirati z davkoplačevalskim denarjem, smo pri sanaciji morali upoštevati pogoje, ki nam jih je postavila Evropska komisija. K temu smo se zavezali z vstopom v Evropsko unijo. Pogoj, ki nekaterim ni bil všeč, z vidika vseh davkoplačevalcev, pa je bil še kako pravičen, je bil izbris lastnikov bank in izbris lastnikov podrejenih obveznic. V svojem pismu, se pravi, da je to bil nujen korak, če smo želeli z davkoplačevalskim denarjem sanirati naše banke, je to črno na belem pred kratkim potrdila tudi Evropska komisija. Verjetno ste ga vsi prebrali. Zakaj pa je bil z vidika davkoplačevalcev to pravičen ukrep? Vkolikor se izbris lastnikov podrejenih obveznic ne bi zgodil, bi sanacija bančnega sistema državo in s tem tudi državljane stala 600 milijonov evrov več. 600 milijonov evrov, kar pomeni 300 evrov na vsakega državljana. Dejstvo je, da je bila sanacija naših bank draga. Če preračunamo, je vsakega državljana stala 2500 evrov. Če bi lahko izbirali, pa nismo mogli, in stroškov sanacije ne bi nosili tudi podrejeni obvezničari, če jih lahko tako imenujem, bi vsak Slovenec moral prispevati 300 evrov več.
Sanacija bi vsakega državljana namesto 2500 evrov stala 2800 evrov. In nova pravila, ki veljajo od 1.8.2013, ščitijo davkoplačevalce. Zahtevajo, da davkoplačevalci nosijo čim manjše breme ob potrebnih sanacijah bank. Pa naj nanizam še nekaj podatkov, ki sem jih dobila od društva malih delničarjev in jih vi vidite tudi na grafu. 1645 je bilo vseh skupaj izbrisanih lastnikov podrejenih obveznic. In vsi skupaj so izgubili 597,5 milijona evrov. 363.222 na enega lastnika izbrisanih obveznic. To so zneski, za katere se nekateri tako vneto zavzemate. Za male ljudi, ki so vse svoje prihranke dali v te obveznice, pravite. Dejstvo je, da je bilo vmes tudi nekaj takšnih, ki verjetno niso dobro vedeli, zakaj bodo dobili večji donos, kot če denar vežejo na banki. Se strinjam in mi ni vseeno. Velika večina teh, ki so te obveznice kupovali, pa so bili dobro poučeni in so vedeli, kaj tvegajo. 363.000 evrov na vlagatelja. Mislim, da je prav, da se te stvari enkrat ali pa večkrat tudi javno povejo. Naj počasi preidem k zaključkom. Sanacija bank je davkoplačevalce stala ogromno. In prav je, da se vsak, tudi najmanjši dvom o nepravilnosti, ovrže. Prav je, da se najde in kaznuje tiste, ki so 5 milijard luknjo v naših bankah povzročili. Po besedah Banke Slovenije, mislim, da sem si prav zapomnila, naj bi samo Banka Slovenije podala 107 kazenskih ovadb. In prav bi bilo, da se te stvari, preden zastarajo, pripeljajo k koncu. Denar, ki smo ga davkoplačevalci dali v naše banke, je še vedno tam. Ni končal v žepih posameznikov, kot tisti, ki je luknjo naredil. In prav je, da se pred morebitno prodajo naših bank preveri, ali je banka prekapitalizirana in se denar vrne v proračun, v kolikor je temu res tako. Izbris lastnikov podrejenih obveznic je bil narejen zaradi evropskih pravil. Ampak ne glede na to, se mi zdi ključno še enkrat povedati, da je sanacija bank zaradi tega ukrepa davkoplačevalce stala 600 milijonov evrov manj. Situacija v državi je vsaj na gospodarskem področju bistveno boljša, kot je bila takrat, ko smo se pogovarjali ali pa ko se je naša vlada ukvarjala z sanacijo bank. V začetku januarja smo beležili minus 4,6-odstotni padec gospodarske aktivnosti. Na tem grafu lahko vidite primerjave z drugimi državami, od Italije do Cipra. Bili smo pravzaprav najbolj na dnu. Danes smo pravzaprav med vsemi temi državami, ki jim je sanacijo pomagala izvajati tudi tako imenovana in zelo glasna trojka, na vrhu, na prvem mestu z 2,6-odstotno gospodarsko rastjo skupno v letu 2014. Zadolžujemo se lahko po 7-krat nižji obrestni meri, kot je bilo to takrat, ko smo začeli sanacijo naših bank. 1. aprila 2013 je bila obrestna mera, mislim, da 5,8 odstotkov. Danes, pravzaprav ne danes, nisem preverjala, ampak v teh dneh je bila celo nižja od 0,9 odstotkov za desetletne državne obveznice. Znižuje se število brezposelnih, izboljšujejo se bonitetne ocene državi. Seveda pa je daleč od tega, da bi bila pot okrevanja končana. Veliko
Veliko je še potrebnih korakov, da bo Slovenija spet popolnoma na varni strani. In spoštovane kolegice in kolegi, predvsem v koaliciji in vladi, trdo boste morali delati, da boste rezultate, ki ste jih dobili ob prevzemu vlade in ste jih lahko videli zdaj tudi na grafih, ohranili in Sloveniji omogočili še boljše oziroma slovenskim državljanom omogočili še boljše pogoje za življenje. Hvala.